se ne da. To se pravi, se ne da potegniti linije. Linije se ne da potegniti. Desetih, petnajstih letih oziroma praktično v zlobnem posamostitvenem obdobju, ki bi ga okarakteriziral za mogoče v tem trenutku najbolj aktualnim podatkom, ki se najpogosteje uporablja, to je strukturni primanjkljaj, ki odraža neravnoteže v javnih financah. Kot lahko vidite iz te uvodne slike, Slovenija beleži v celotnem obdobju, ki je prikazano torej v več kot zadnjih 15 letih strukturni primanjkljaj, kar po našem mnenju kaže na to, da se z neravnoteži v javnih financah srečujemo že dalj časa, da seveda drži ugotovitev, da so se ta neravnotežja v krizi povečala, pa vendar kriza ni bila tisti dejavnik, ki je sprožila probleme v javnih financah oziroma ki je povzročila neravnotežja, ampak je ta neravnotežja, ki imajo že precej daljši rep, samo še okrepila. In seveda, če imamo upravičeni to sliko, ne bom povedal nič pretresljivega, če vam sporočim, da na Umarju zaradi tega zelo podpiramo napore dosedanjih vlad in seveda tudi te vlade, da nadaljuje s procesom fiskalne konsolidacije. Če pogledamo, kakšni so načrti glede tega sedanje vlade, torej če se spustimo v pregled programa stabilnosti iz aprila letošnjega leta in ga primerjamo z načrti za fiskalno konsolidacijo, ki ga je sprejela prejšnja vlada, potem ugotovimo, da je v zadnjem času, v zadnjem letu prišlo do pomembnih sprememb, tako glede hitrosti konsolidacije, kot tudi samega vsebinskega pristopa konsolidacije. Tukaj na tem grafu na levi strani prikazujemo ključne usmeritve programa stabilnosti iz leta 2014, torej tistega sprejetega v začetku lanskega leta in pa aktualni program na desni strani, torej 2015. Mislim, da je že na prvi pogled jasno, da se je spremenila dinamika tako načrtovanih prihodkov, kot tudi načrtovanih izdatkov, pri čemer ta razlika med razkorak med spodnjo in zgornjo krivuljo na nek način odraža hitrost pristopa konsolidacij. In naša prva ugotovitev je, da je ob tem, ko se je v Sloveniji, pa tudi v širšem evropskem prostoru okrepila gospodarska rast, ko se praktično začela krepiti gospodarska rast, ko so boljša, kot so bila v lanskem letu, tudi pričakovanja glede na daljne gospodarske rasti, da je proces zniževanja strukturnega primanjkljaja oziroma tudi dejanskega primanjkljaja predviden v programu stabilnosti počasnejši, kot je bil pred enim letom. Ampak na tem mestu ne bi bil posebej kritičen do te ugotovitve, ne nazadnje tudi širša evropska skupnost ugotovila oziroma prepoznala dejstvo, da lahko ima hitra konsolidacija tudi nesorazmerno velike negativne učinke na gospodarsko aktivnost. Tako na primer zadnje spremembe pakta stabilnosti in rasti, ki so bile uvedene v začetku letošnjega leta, govorijo o tem, da je to dopustna počasnejša pot konsolidacije javnih financ v primeru, če so v ozadju ukrepi, ki so povezani z investicijskimi aktivnostmi, oziroma če so v ozadju te upočasnitve strukturni napori posameznih vlad za izboljšanje stanja. Torej, dovoljenje večji primanjkljaj oziroma odstopanje začrtanih ciljev v tekočem letu, zato da bi dopustili dovolj čas, da te predlagane strukturne reforme dajo svoje rezultate. Zato je zaradi tega, kar sem ravnokar povedal, je ključno vprašanje, s katerim se ukvarjamo v našem poročilu, ne hitrost konsolidacije, ampak kvaliteta ukrepov, s katerimi se predvideva, da se bo ta konsolidacija dosegla. In tukaj ugotavljamo, da je prišlo za nastopom te vlade do pomembnega zasuka pri razmišljanju, kako doseči večje ravnoteže v javnih financah. Namreč, tako program stabilnosti iz letošnjega leta, kot program stabilnosti iz leta 2014,
predvidevate, da se bodo skupni izdatki v tem programskem obdobju, torej do leta 2019, ostali približno na isti ravni, kot so bili v začetnem obdobju. Torej, ta ključni cilj, najpomembnejši cilj ostaja enak, pri tem pa se je spremenil pristop, kako bomo ta cilj dosegli. Če je na primer program stabilnosti iz lanskega leta, torej program stabilnosti 2014, predvideval, da se bodo v tem programskem obdobju izdatki za obresti še povečali in je bilo torej za dosego tega cilja nepovečevanja skupnih izdatkov znižati vse ostale izdatke, torej primarne izdatke, pa program stabilnosti iz letošnjega leta temelji na podmeni, da bodo skupna plačila za obresti do leta 2019 manjša za nekaj manj kot 200 milijonov, kar seveda po mnenju ministra za finance oziroma vlade odpira določen prostor za povečanje vseh ostalih primarnih izdatkov. Ne? In ta zasuk se lepo vidi v praktično popoln obrat pri tem pristopu je nakazan tudi na tem grafu. Zdaj, na uradu mislimo, da je takšna strategija povezana z kar precej tveganji. Če začnem z predvidevanjem glede obrestnih plačil, seveda lahko znižanje skupnega zneska, ki ga bo Slovenija namenila za obresti v naslednjih letih, zmanjšamo vsaj na tri načine. Prvi način je, da bi v prihodnjih letih vodili fiskalno politiko, ki bi nas privedla v razmere proračunskih oziroma javnofinančnih presežkov, s čemer bi seveda prispevali k znižanju dolga v naslednjih letih. Druga možnost, kako znižati izdatke za obresti, je, da bi v večjem obsegu izvajali privatizacije oziroma da bi se resneje lotili procesa privatizacije, s čemer bi se posledično zmanjšal javni dolg in torej tudi na koncu obresti. Tretja možnost pa, oziroma tretja pot za dosego nižjih obresti pa je seveda na domeščanje obstoječega dolga, z katerega vemo, da za njega plačujemo relativno visoke obresti z novejšim dolgom, z dolgom, ki bi bil izposlovan pod trenutno veljavnim pogoji, ko so obrestne mere zelo nizke. Ne? Zdaj, če pogledamo prvi izmed razlogov, ki se omeni, proračunski presežek v programu stabilnosti oziroma v tem celotnem programskem obdobju ni predviden, nasprotno ohranja se proračunski primanjkljaj, kar seveda ne govori o prid zmanjšanju obresti v naslednjih letih. Prav tako ni načrtovan oziroma v programu stabilnosti niso specificirani dovolj ukrepi, ki bi privedli do obsežnejše privatizacije, obsežnejše v smislu, da bi imela značilen vpliv na zmanjšanje skupnega dolga in bi tudi potem prispevala k znižanju plačil za obresti. Torej ostane samo ta dejavnik oziroma ta predpostavka, da bodo obrestne mere v prihodnosti ostale dovolj nizke, da bo ta razlika med obrestmi, ki jih plačujemo, in dolg, ki zapada, in novim dolgom takšna, da bo omogočila te prihranke. In kot sem nakazal že na začetku, mislimo, da takšno predpostavko in torej celoten proces konsolidacije spremljajo številna tveganja, obstaja kar nekaj dejavnikov, ki kažejo, da se takšna dinamika ne bo uresničila in potem bi se to pomenilo odstopanje od zastavljenih ciljev. Na drugi strani pa je tudi to povečanje izdatkov, ki je predvideno, v bistvu manjše, kot bi ga lahko pričakovali v primeru, če bi prenehali veljati ukrepi, če bi v prihodnjih letih prenehali veljati ukrepi, ki so letos še veljavni, vendar je zdaj jasno, da bodo veljavni samo do konca letošnjega leta. Žal, program stabilnosti ne navaja dovolj podrobno vseh ukrepov, ki bi nas lahko privedli do samo takšnega povišanja, kot se predvideva program stabilnosti, kar zopet predstavlja tveganje za uresničitev zastavljenih ciljev. Kar pa na uradu mislimo, da je pravzaprav največja pomankljivost oziroma največji izziv trenutnega procesa konsolidacije pa je, da se ukrepi, ki so predvideni za to, da bi se izdatki znižali, po našem mnenju ne naslavljajo tistih problemov, ki jih imamo v Sloveniji, ko govorimo o širših makroekonomskih ravnotežjih, torej tistih problemov, ki nam pravzaprav povzročajo najresnejše težave v javnih financah. In tukaj bi omenil predvsem dva dejavnika, prvo področje se nanaša na stroške, ki jih za seboj potegne proces staranja oziroma spremenjena demografska slika v Sloveniji.
In drugo področje je, je javni dolg, za katerega vemo, da se je samo v času krize povečal za približno 4-krat, torej z nekaj več kot 20% ob izbruhu gospodarske krize na nekaj več kot 80% ob koncu lanskega leta. Namreč, kaj se nam je zgodilo na področju demografske slike? Slovenija je v tem trenutku med državami, ki se državami v okviru Evropske unije, kjer se prebivalstvo najhitreje stara. In seveda, vsem so poznani podatki, da se je demografska slika spremenila že v preteklih letih in da poznane so projekcije, da se bo spremenila tudi v naslednjih desetletjih in da bomo imeli, na primer, leta 2050, leta 2060, skoraj dvakrat več prebivalcev, ki so starejši od 65 let, da se bo na drugi strani število delovno aktivnih skrčilo. Ampak v bistvu ni potrebno, da se osredotočimo na tako dolgo časovno obdobje. Če že pogledamo, kaj se bo zgodilo samo do leta 20, torej v naslednjih petih, mogoče šestih letih, potem demografske projekcije kažejo, da bo število delovno sposobnega prebivalstva v Sloveniji se v teh letih vsako leto zmanjšalo za približno 10 tisoč, torej leta 2020 bo približno 55 tisoč manj delovno sposobnih v Sloveniji. Na drugi strani pa se bo v tem obdobju, samo teh petih letih, število prebivalcev, ki so starejši od 65 let, povečalo za približno 65 tisoč. Torej, v letih, ki so neposredno pred nami, so na vidiku velike demografske spremembe, ki bodo za seboj potegnile večje potrebe po dodatnih transferih v pokojninsko blagajno, če predpostavimo, da se sistem pokojninskega zavarovanja ne bo spremenil. In poglejte, tukaj na tej prvi sliki, ki je na vaši levi strani, z rdečimi stolpci prikazujemo transfer, ki je bil potreben zato, ker s prispevki, ki jih vsi zaposleni v Sloveniji plačujejo v pokojninsko blagajno, ni bilo mogoče pokriti vseh pokojnin, ki so bile iz pokojninske blagajne izplačene. In če je ta transfer že leta 2000 našal visokih 0,6 milijarde evrov, se je v lanskem letu povečal še za dodatno milijardo evrov in je torej znašal 1,6 milijarde evrov. Tudi če ga očistimo tistih pokojnin, ki ne temeljijo na plačanih prispevkih, je ta transfer iz proračuna še vedno 1,2 milijarde evrov. To je prva stvar, ki jo želim izpostaviti. Potem druga stvar se nanaša na že omenjeno povečanje javnega dolga. Namreč pred izbruhom krize je bil znesek, ki ga je Slovenija namenila za obresti, relativno stabilen. Ob leta 2008 je znašal nekaj manj kot 350 milijonov evrov. Zaradi vsega dodatnega zadolževanja, do katerega je prišlo v času krize, pa so se ta plačila do konca lanskega leta povečala na preko 1 milijarde evrov, konkretno na 1,1 milijarde evrov. In pogledajte, to prikazujejo ti sivi stolpci na levi strani tega slajda. Kaj takšne gibanja pomenijo? Po našem trdnem prepričanju takšne gibanja pomenijo, da brez tega, da se lotimo ukrepanja na teh dveh področjih, torej na področju ureditve sistemov socialnega zavarovanja, ki so povezani z spremenjeno demografsko sliko, in če se res ne nalotimo prestrukturiranja oziroma zmanjševanja našega dolga, potem v srednjeročnem obdobju ne bo mogoče uravnotežiti javnih financ. Kajti, če pogledamo, kaj se je dejansko zgodilo z vsemi ostalimi izdatki, torej skupni izdatki, brez izdatkov za tega transfera v pokojninsko blagajno in brez obrestnih plačil za obresti, so se ostali izdatki v zadnjih letih dejansko znižali, vendar to očitno ni bilo dovolj. Ne? In eden izmed razlogov, zakaj to znižanje ostalih izdatkov ni bilo dovolj zadostno, se nanaša tudi na sam proces priprave proračuna, ki smo ga prav tako izpostavili med ključnimi ugotovitvami naše publikacije. Namreč sam okvir, kako potekajo proračunska pogajanja, ko se ministrstvo za finance oziroma vsakokratni minister za finance v bistvu ne pogaja o posameznih projektih, ki jih izvajajo ministrstva, ampak se ta pogajanja osredotočajo na posamezne postavke oziroma na celotne skupine izdatkov, kot so na primer plače, materialni stroški. Ne? Že sam ta proces otežuje učinkovito konsolidacijo oziroma racionalizacijo na tem področju. Namreč, če bi v Sloveniji uspeli
upeljati oziroma uveljaviti idejo, ki je prisotna že dalj časa, da bi se pri pripravi vsakokratnega proračuna osredotočili njegove programske sklope, potem bi bilo v Sloveniji dosti lažje uvesti jasne kriterije, na podlagi katerih bi lahko tudi na področju ostalih izdatkov, skonsolidirali javne finance. Torej, ko si predočimo vse te podatke, potem lahko ugotovimo, da zaradi načina konsolidacije, ki ga imamo v tem trenutku v Sloveniji, ki še vedno v preveliki meri temelji na ukrepih, ki so verjetno bili v začetku, v izbruhu krize še primerni. Tako, če se spomnite, to je tisto obdobje, ko je bila Slovenija praktično odrezana od mednarodnih finančnih trgov, ko je bilo določene ukrepe, treba sprejeti zelo hitro in se v bistvu posegalo tudi po tistih skupinah, ki so bile najbližje dosegu ministrov ali pa vladne roke. Seveda je sedaj nastopilo obdobje, ko bo potrebno te ukrepe nadomestiti z bolj strukturnimi ukrepi. Ne. Poleg tega razloga, ki sem ravno kar navedel, da nastajajo problemi drugje, kot jih poskušamo sedaj reševati, imajo namreč ti ukrepi, ki so bili do sedaj v veljavi na nek način, pa se predvideva tudi njihovo ohranjanje v prihodnosti, številne negativne posledice na ostale politike. Če se, na primer, zaustavim samo pri tem sklopu, ki se nanaša na plače v javnem sektorju, lahko ugotovimo, da smo v vseh teh petih, šestih letih krize z nenehnim podaljševanjem teh ukrepov prišli v razmere, ko praktično v celoti okrnjeno delovanje politike plač v javnem sektorju. Ko se vprašamo, kakšni so naši cilji, ko stojimo se na tej strani, ko določamo plač naših zaposlenih ali pa ko se pogovarjamo o plačah naših zaposlenih, potem ugotovimo, da se popolnoma izgubil nek motivacijski vidik, da se popolnoma izgubil vidik tega, da se nagrajujejo posamezni rezultati. Ne. Torej, tudi z tega vidika ocenjujemo, da ukrepi, ki so trenutno predlagani, ne bodo privedli do zadostnega znižanja strukturnega primanjkljaja, kar ne nazadnje ne ugotavljamo samo mi, ampak nas je v svojih danes že omenjenih priporočilih upozorila tudi Evropska komisija. Torej, če se na koncu vrnem še na sam začetek današnje konference, ko smo govorili o fiskalnih svetih, fiskalnih inštitucijah, potem je seveda jasno, da v razmerah, ko imamo v javnih financah problem, ki ni omejen zgolj na javne finance, ampak posega na številna druga področja, kjer se pojavljajo makroekonomska ravnotežja, potem je po našem mnenju izredno pomembno, da v tem procesu vzpostavljanja neodvisnih fiskalnih institucij najdemo v Sloveniji takšno rešitev, ki bo omogočala, da bodo ti problemi pripoznani, da bo imel fiskalni svet torej nekoliko širši pogled na celotno zadevo, da ne bo osredotočen zgolj na javne finance, da bo imel dober pregled tudi nad ostalimi makroekonomske ravnoteže, kajti ravno ta ostala makroekonomska ravnoteža so po našem mnenju tista, ki jih bo potrebno nasloviti, da bomo uspešnejši v tem procesu konsolidacije javnih financ. Zdaj, če bi mogoče potem, ko je kolega na prvi okrogli, na prvem panelu skušal celotno dogajanje strniti v 10 besed, bi jaz tukaj pri tem procesu, bi ta proces še nekoliko nadaljeval in vse skupaj skrčil na samo eno frazo, za katero mislim, da bi morali vsi imeti pred očmi, ko se bomo odločali ali pa ko se boste odločali o tem, kakšna bo dejanska konstrukcija fiskalnega sveta, in to je po mojem mnenju fraza, ki sicer prihaja iz popolnoma drugega področja, glasi pa se intelligent design. Toliko za uvod, mogoče kot istočnico za nadaljno debato. Zdaj bi pa predal besedo gospe Urški Rebrankovič, ki bo povezovala okroglo mizo. Hvala. Lepo pozdravljeni še enkrat v drugem delu današnje okrogle mize, današnjega letošnje Umarjeve konference. Potem, ko smo v prvem delu današnje konference lahko slišali, kako stabilizirati javne finance v pomoči fiskalnih svetov,
Slišali smo tako dobre prakse, kot tudi tiste malce manj dobre prakse. Se bomo tega seveda v slovenskem kontekstu lotili tudi v okviru današnje okrogle mize. Ob tem pa ne bomo pozabili na dva ključna problema, s katerimi se, kot smo slišali tudi gospoda Vasleta, tak hip soočajo slovenske javne finance. Na eni strani starajoče se prebivalstvo, na drugi strani velik obseg obresti, ki jih namenjamo zaradi našega zadolževanja. Dovolite, da vam kar predstavim današnje goste. Na moji desni minister za finance, gospod Dušan Mramor, potem na moji levi gospod Mite Gaspari, nekdanji finančni minister in nekdanji guverner Banke Slovenije in skrajno levo, direktor direktorata za gospodarske in ekonomske zadeve na Evropski komisiji, gospod Istvan Sekeli in z nami prek Skypa lep pozdrav tudi nekdanjemu finančnemu ministru, gospodu Janezu Šuštršiču, ki se bo z nami povezal iz Kosova. Lep pozdrav, gospod Šuštršič, vse zveze delujejo? Se slišimo? No, v tem času bomo seveda skušali dobiti tudi tonsko zvezo. Prvo vprašanje pa seveda za vas, gospod minister. Skušamo biti čim bolj aktualni. Jutri v Državnem zboru pričakujemo po dveh letih zamude obravnavo izvedbenega zakona o fiskalnem pravilu. Zanj je, kot vemo, potrebna velika večina, veliko soglasje, dvetretjinska večina. Vi lahko imate že zagotovljeno večino v Državnem zboru, mislim, da obravnava jutri, potem glasovanje najverjetneje v petek. Kolikor jaz vem, ne bo jutri, ampak bo petek, ob 12, če bi mi prav približen, pa do enih po noči, ko bo glasovanje. To je zadnje informacije. Imate že zagotovljeno večino? Se zelo trudim, se pravzaprav vsi trudimo, razlagamo še zadnje trenutek ob posameznim poslanskim skupinam, posamezne podrobnosti zakona o fiskalnem pravilu, ki je relativno zapleten. In za veliko večino ljudi ne razumljiv, kakor velja tudi za metodologijo za računanje strukturnega deficita v državah Evropske unije, kjer je praktično nemogoče razumeti, koliko nisi eden izmed tistih treh, ki to dobro razumejo. Tako da se zelo trudno, da bi vi pojasnili poslancem, kakšne so posledice v bistvu tega zakona, kaj bo v ciklu z možnimi izdatki, kako bo to vpliva na socialno državo in na vse ostalo, tako da glede na vložen trud, ki je bil res izjemen od takrat, ko sem se bil s tem začel ukvarjati, pa se to zdaj nastaja že približno dve leti, pa jaz mislim, da bi bil v petek čas, da s tem enkrat zaključimo in upam na najbolje v ob glasovanju, ki bo verjetno ob enih po noči v soboto. Gospod Sekej, kaj se zgodi, če v petek po noči, kot smo slišali, Slovenski državni zbor ne bo izglasoval tega predloga zakona o fiskalnem pravilu? Kakšne so posledice? The consequences of the building of such law in place in Slovenia, which has been the case now for a while, which is of course not good in the first place, not good for the country. I think that's the most important aspect here. And later on, when I make my part of, you know, contribution to what the challenges are for Slovenia, I will explain why this is a crucial element. Besides the formal obligations and legal obligations. So I think it has an importance, but again, I think we have to work until the end. Vam ne bi znal govoriti. Do časa nisem v teh krogih, tako da
bi bomo videli, kaj bo. Tisto, kar je bistveno, je, da se ob tem, ko se bo o tem zakonu govorilo, da bi se bilo dobro govoriti o širšem kontekstu ekonomske politike oziroma ekonomskega načrtovanja znotraj tega tudi proračunskega oziroma fiskalnega. Bojim se, da ljudje ne vidijo celotne zgradbe ob tem, ko se govori o njeni strehi, da se pozablja na neke stvari, ki to hišo bodo držale po konci, ne zgolj pravilo samo oziroma svet fiskalni, ampak način, kako se določa prioritete prednosti ekonomskega razvoja v Sloveniji, ko se pravi neko strateško načrtovanje, ki mora biti na ustrezen način oblikovano. Drugič, kako se to strateško načrtovanje prelije potem v finančni načrt nekega narodnega gospodarstva, to je običajno proračun, ne samo državni seveda. In znotraj tega seveda proračuna način, kako se prihaja do prioritet finančno gledano, oziroma kako se o njih pogaja in kako se jih spremlja po kvaliteti, ne samo zgolj po kvantiteti, po zneskih. Ko bo enkrat ta celota postavljena, potem bo začelo lahko fiskalno pravilo smiselno definirano in pa fiskalni svet kot inštitucija, ki ne more imeti samo vloge ocenjevalca in pa predlagatelja, pa bi morala imeti nekaj več pooblastil po mojem mnenju, potem bo celotna zgradba imela svoj smisel in tudi fiskalna vzdržnost, ali pa če hočete ekonomski napredek in fiskalna vzdržnost v Sloveniji bo sta s tem tudi zagotovljena. Ja. Zdaj, po mojem mnenju, gre tukaj za dve zadeve. Eno je pač to, da je pri nas fiskalno pravilo, po mojem mnenju, pravilno seveda zapisano v ustavo in je pač potrebna toliko večja večina potem v parlamentu. Drugi razlog je pa verjetno veliko nerazumevanja tega oziroma veliko dvomov o tem, ali je uravnoteženost proračuna najboljša politika oziroma razumevanje tega, da takšno pravilo, kot je v ustavi, dopušča povsem dovolj prostora za delovanje vlade v recesiji. Spravo vse te dileme, ki jih poslušamo tudi v zvezi z Grčijo, je vrčevanje smiselno ali niso seveda vplivali tudi na to, a je bilo fiskalno pravilo sprejemljivo ali ni bilo. Tako da, mislim pa, da zdaj so možnosti, da bo sprejet, zato ker dejansko zakon je šel skozi veliko sprememb. Jaz bi še imel kakšno pripomno, ampak veliko stvari bilo pa izboljšanih v tem usklajevanju, tako da bomo videli, kako bo petek. Dobro, glede na to, da vas imamo že ravno na vezi, povejte še naslednje. Vi ste predlagali, da bi v okviru že pred časom, ko ste bili finančni minister, v fiskalnem svetu sedeli predstavniki treh institucij, s tem naj bi zagotovili nekakšno neodvisnost tega sveta, če se ne motim, predstavnik Banke Slovenije, Umarja in Računskega sodišča, no, zdajšnji predlog ne gre v to smer. Zakaj menite, da se ni na nek način prisluhnilo ob tej možnosti? Tukaj so različne rešitve možne, ni nujno, da je ena najboljša. Mi smo predvsem želeli ne imeti neke zelo velike inštitucije in to tudi zdaj je tako. Fiskalni svet bo imel tri člane, res je sicer, da bo vse tri predlagala vlada, res je pa tudi, da bojo potrebovali dvotretinsko večino v državnem zboru, vsaj po tistem, kar sem jaz na zadnji videl pod predlog, kar verjetno zagotavlja, da neki zelo politično povezani strokovnjaki to ne bojo mogli biti. Tako da, to ni slaba rešitev, je pa ideja bila takrat, če pogledamo, kdo pravzaprav v Sloveniji ima kapacitete, da ocenuje fiskalno politiko. To, kar smo danes slišali v prezentaciji direktorja Umarja, je bilo v bistvu neodvisna ocena fiskalne politike. In mislim tudi, glede na vse besede, ki so bile začene, je jasno, da to ni bila ocena, kot bi jo pripravilo Ministrstvo za finance. Banka Slovenije se tudi redno spremlja fiskalno gibanje po metodologiji, ki je pod znotraj ECB-ja dogovorjena in sodelujo pri teh stvareh, zato so bile to nekako logične inštitucije, ki bi predlagale, ki imajo za sabo tudi v bistvu analitični suport, ki lahko potem tega člana, ki ni nujno, da je bil predstavnik te inštitucije, ampak strani inštitucije predlagan, ga lahko podpira. So pa zdaj tisto, kar imam jaz glede samega delovanja fiskalnega sveta, največ dvomov je to, da
v bistvu, če se ni to spremenilo, še vedno obstaja omejitev, da recimo je samo predsednik fiskalnega sveta lahko polno zaposlen tam, ne? Medtem ko ostale dva člana bosta zaposlena delno, odvisno od dogovora. In mi približno vemo, koliko profesori, če bojo profesori, ja ne, upam, da ne bojo samo profesori, vložijo truda v neko delo, za katerega dobijo 20% plačka. Ne. Ne prav veliko, tako da se bojim, da bo ta fiskalni svet, če bo pri tem ostalo, če ne bodo zelo motivirani ljudje, tam notri morda nekoliko šibak, ne, ali pa ne bo delo s polno paro. Da fiskalni svet ne bo šibak, da bo močan, da bo neodvisen. Zdaj vemo, neodvisnost ne bi zagotovili s tem, da ne bi bili člani sveta potrjeni v državnem zboru z dvotretjinsko večino. Kako še boste zagotovili to neodvisnost fiskalnega sveta, ki je verjetno ključno? Ja, seveda prva ključna zadeva je, kdo bodo člani tega fiskalnega sveta, ker od ljudi je odvisno, kako bo fiskalni svet tudi deloval. Drži še to, kar je bilo povedan, da predsednik je lahko 100% zaposlen, ostala dva člana pa do 50%. Zagotovili bomo v bistvu skozi to, da je proračunski uporabnik, ki ima neposredno svoj proračun, njegovo pač pokritje vseh ostalih tih administrativnih storitev strani računskega sodišča, njegovo nekaj štiri svoje sekretarje, ki bojo pač podpirali te tri člane, na kar bo pa lahko v okviru svojih pristojnosti zahteval praktično od vseh drugih institucij, tudi Banke Slovenije, Umarja, in seveda, ker bo imel svoja sredstva, da bo lahko tudi naročil pri določenih inštitutih različne raziskave in analize. Tako da po našem mnenju je to dovolj, da je ključno pa je seveda, kdo bojo člani tega fiskalnega sveta, ker od njihove aktivnosti bo odvisno tudi, kako uspešno bo nadziral javne finance. Po mislih seveda imam, ampak te misli bom zase zadržal še za nekaj. Dobro, pa če sem malce tehnično, v kolikšnem času naj bi potem bil imenovan ta fiskalni svet, da naj bi bil recimo v državnem zboru za potrditev? Ja, če bo v petek, pač se pravi soboto zjutraj to sprejeto, se bomo takoj lotili v bistvu cele organizacije okrog fiskalnega sveta, ker je potrebno potem zagotoviti prostore in tako naprej, tako da pač en tak načrt bi bil jesen. Gospod Gaspari, ste vi morda pogrešali ob oblikovanju sestave, načina in tako naprej fiskalnega sveta kakršnokoli javno razpravo? Bile so tudi že v prejšnjih letih, pri prejšnjih vladah, različne oblike, kako se pride do tega fiskalnega sveta. Tokrat je vlada sama predlagala in to je to. No, mislim, to je stvar na nek način politične kulture v državi, na kakšen način se zakonodaja pripravlja in sprejema. Če je bilo kaj več javne razprave, ne, če je bilo kaj veliko boljše, ker gre za relativno specifično temo. Tisto, kar se meni še vedno, da ponovim, zdi pomankljivost, je, da se je v bistvu dizajn ali pa konstrukcija tega sveta ustavila nekje na 3/4 poti. Če sam vidim smisel takih neodvisnih inštitucij, ne zgolj v tem, da so postavljene, da so neodvisne finančno in pa kadrovsko, ampak da s svojim delovanjem lahko dejansko posežejo v pooblastila državnih organov. Sicer take inštitucije nimajo kakšnega velikega smisla, razen da so neka akademska srenja. Tisto, kar bilo morda dobro v Sloveniji, še toliko bolj tudi iz lastnih izkušenj, govorim, bi bilo, da bi lahko svet ob tem, ko bi pregledoval načrte vlade oziroma ministrstva, govorimo predvsem o tem delu priprave proračuna, ko gre za spoštovanje osnovnih srednjeročnih fiskalnih obveznosti, imel možnost, da zahteva od parlamenta, da
ponovno odloča o predlogu vlade oziroma da mora parlament svoje odločitve, ki so v nasprotju s temi zavezami, tudi spremeniti. Če boste pogledali programe stabilnosti v Sloveniji od let nazaj in jih primerjali na napovedi za realizacijo, boste ugotovili, da pravzaprav niso imeli nobenega smisla te programe. Ker praviloma so bile realizacije odmaknjene in to zelo od načrtov, že v naslednjem letu, kaj še le v obdobju recimo tistega, kar bi morali postati normalna praksa, srednjeročno, tako imenovani medium term objective. To so nam kolegi iz Švedske že zdavnaj povedali, tudi danes ste ponovno lahko to slišali. Ta zaveza, top down, to se pravi osnovne omejitve, ne morajo biti zgolj neke vrste indikativni cilji, ampak so zavezujoče stvari in seveda v tem delu ima fiskalni svet svojo oceno predloga vlade glede konkretnega proračuna, ne zgolj svetovalno vlogo, bi moralo imeti vlogo tudi seveda tistega, ki lahko zaustavi. Do te mere, da mora državni zbor ponovno odločiti. Tega ni, temu so se izogibali moji kolegi že leta 2010, ko je prvič nastajal ta tekst zakona o svetu in je to po mojem eden od elementov, ki kaže na to, da politične zaveze za izpolnjevalne cilje v Sloveniji ni prav veliko. Katere prakse, seveda prakse, dobre prakse ostalih držav, bi po vašem mnenju Slovenija morala upoštevati, zdaj, ko se pač oblikuje njen fiskalni svet? Kaj bi priporočili oziroma čemu naj se po vašem mnenju izogne? I think there was an excellent presentation about, you know, what the general requirements are and what are the key considerations. To me, if I listen to this discussion in the morning, there are a few important things that come out. And here I have to agree with Minister Rummer that, in the first place, it matters that the call. I mean, we can, you know, roll around numbers and think back to what should be the stuff from the same extent, whatever. At the end of the day, what matters is the quality of it. The second is that any such institution is not created by hope. It's not created by legal rights per se. In fact, some of the most powerful institutions in the history of the world have very weak institutions. So weak in the sense of, you know, not giving them registered rights or legally protected independence. So it comes to another important word that Mr. Maslek mentioned, intelligence. I mean, the role of this committee, of this fiscal council, is to enforce rules. But enforcing rules requires intelligence. And intelligence comes to, you know, understanding the situation, being able to react to the situation, take the spirit of the things, whatever a flexibility is in the system, exercise that flexibility, intelligence. Why it is so important? Because institutions are powerful when society cares about them, when they have respect in society, when they have credibility in society. That needs to be built up, and that needs to show a kind of attitude that always keeps the eye on what is the ultimate goal of it, and how do we get there in a way that, yes, it's within the rules, but in a way that makes sense and takes into account the circumstances and, in the first place, the people. And I think when people mention Greece or mention other situations, I think the discussion is not so much focusing on what the real issue is. It's focusing on, you know, sometimes ideologically important things, austerity versus non-austerity, and not to what was the quality of any sides of what went into the discussion. And I think there, I think it's very important that this institution is going out organically, that is supported by society, so it's not only imposed by, you know, whatever legislation or coming from Europe. This is owned by the society and owned by the country. If it's not, it will not make any change, any difference.
So that's why I would like to focus on it, and I would like to give some, you know, arguments, very powerful arguments, why Slovenia needs it, why Slovenian society and people should actually stand behind this, and if necessary, protect the institution. Because once you create an institution like this, of course, there will be conflicts again. Sorry to say this in the presence of three current and former finance ministers. No finance minister has to be openly criticized. It's a very difficult situation to get into this, and politics is always, you know, the heat of the day. But it does matter how these discussions are conducted, what sort of arguments are made there, how this institution relates to the situation, how reasonable, how cooperative, how much part of society this institution is, and if it is, it will grow and it will have an enormous influence. If not, no matter what legislation is there, we will grow. That's my first point. Povzamem gospoda Sekeja, gospod Šušteršič, morda bi lahko rekli takole, ne? Ko oblikujemo fiskalni svet, nam mora biti pred očmi to, da se ne oblikuje samo za zdajšnjo vlado, ampak da se oblikuje za seveda daljše obdobje, torej da so temelji, da temelji niso politični, ampak definitivno strokovni. No, sej, mislim, da je jasno, da se oblikuje za daljše obdobje, ker se oblikuje na podlagi zakona, ki rabi dvotretjinsko večino, to se pravi karkoli spremeniti, bo težko. Se pa strinjam s tem, da se nobena inštitucija, ko nastane, ni popolna in ne delač od tega, ampak da bi lahko bila popolna, ne glede na to, kakšne so zakonske določbe, lahko so boljše ali slabše. Ne? In mora pravzaprav svojim delom pokazati in se uveljaviti. Ne? In mislim, da bo zlasti v prvih letih še bo fiskalni svet ustrezno sestavljen, imel to podporo, kjer je bilo govora, bo seveda vprašanje tudi interpretacije zakona, kaj je zdaj točno, s čim mišljeno, tudi vprašanje, kakšna ekonomska filozofija bo prevladala recimo v svetu. Mi imamo danes slovenske ekonomiste, ki se jim zdi fiskalno vzdržnost zelo slaba zadeva, ekonomiste, ki se jim zdi v bistvu temelj neke odgovorne politike na kateremkoli področju. Ne. In tako da je zelo odvisno tudi to, a ne? To se pravi, ni samo zakonska podlaga, pa neodvisnost te inštitucije, ampak tudi kako bo delovala, kakšen ogled si bo ustvarila in seveda kakšno težo bo v tem imeli njene odločitve. V zakonu sicer je nekaj, zdaj se mi zdi glede tega, da če je ocena proračuna negativna, da se v bistvu ravna podobno, kot če bi prišla iz Bruslja negativna ocena, ampak to je v bistvu ex post. Tako da je vse to pomembno. Ne? Ta inštitucija se morala uveljaviti, je pa pomembno, da nastane. Ne? Tako kot še kakšne druge, ki so nastale v zadnjih letih, recimo Slaba banka ali pa SDH, ker jih prej nismo razmišljali, pa obstajajo in se neka praksa se da zdaj tam uveljavlja. Včasih boljša, včasih slabša. No, gospod minister, morda kar odgovor gospodu Šušteršiču, in sicer, če bo fiskalni svet ocenil, da recimo proračunski dokument da bo ocenil proračunski dokument negativno, to vse v zdajšnjem zakonu ne bo imelo kakšne teže ali pač. Jaz se popolnoma strinjam s tem, kar je rekel dr. Šušteršič. Odvisno je, kako se bo ta institucija sama postavila in kakšno kredibilnost bo dobila. Če bo dobila dobro kredibilnost, pač preko njenega mnenja enostavno nobena vlada pa noben parlament ne bomo bojiti. Jaz mislim, da mi pretiravamo, kadar želimo pravno urediti na tak način, da bi se potem avtomatsko, samostojno, brez naših premislekov stvari dogajali. Tako da mi smo šli dlje kot verjetno katerakoli članica Evropske unije v prenosu pakta stabilnosti pa fiskalnega pakta v našo zakonodajo. Mi smo šli skozi ustavo, zapisali še bolj omejeno, kot je omejeno v paktu stabilnosti, se pravi brez zadolževanja, čeprav tam je možno določeno zadolževanje. In tam seveda rabimo dvotretjinsko večino. Rekli smo, potem rabimo pa še zakon o fiskalnem pravilu, ki bo rabi zopet dvotretjinsko večino. In zopet smo si želeli zapisati v bistvu na tak način, da bi avtomatsko vedeli, koliko je izdatkov in pika, nobenega premisleka, nobenega odziva, rečemo, stroke na situacijo, ki so lahko zelo različne.
in potem rabimo še zakon o javnih financah, da bomo dokončno prenesli tudi to pač evropsko zakonodajo k nam. Sam zakon je tega ne bojo mogli narediti. Vsaka vlada, vsak parlament je odgovoren za fiskalno politiko in seveda fiskalni svet, če bo dobro postavljen, bo lahko igral tukaj izjemno pomembno vlogo. Ampak vloga je vedno arbitrarna, ne more biti avtomatska. Zdaj smo nekako na polovici naše okrogle mize, nadaljevali jo bomo z podminister, jaz bi nadaljevala tu spet z vami. Ko se je začela kriza, smo v državi sprejeli določene ukrepe, fiskalne ukrepe, predvsem v smislu in v smeri varčevanja. Danes imamo gospodarsko rast, sicer skromno, pa vendarle, ukrepi pa so na nek način isti. Ali v zvezi s tem, seveda v kontekstu tistih dveh prvih težav, ki sem jih prej omenila, načrtujete kakršnekoli spremembe fiskalne politike, ali bo ta še vedno temeljila bolj ali manj na varčevanju? No, to je bilo dobro vprašanje. Jaz bi to tako odgovoril. Ne vidim možnosti za katerokoli pametno fiskalno konsolidacijo brez gospodarske rasti. To se pravi, da mora biti usmerjeno delovanje vlade, parlamenta v gospodarsko rast. In v tem okviru tudi vsi tisti ukrepi, ki se tičejo konsolidacije potem javnih financ, morajo slediti cilju gospodarske rasti, ker samo tako lahko konsolidiraš. Glede teh ukrepov, ki so veljali, te ukrepi so bili nujni. Brez nadaljnega nam je padlo, v letu 2014 smo imeli bruto domači proizvod za 7% točk nižji, kot je bil v letu 2008. Potem smo imeli pa še 3% bruto domačega proizvoda, ki je odšel ven, ker je bil pač bolj ali manj ven, ker je bil pač za obresti, za kredite, ki smo jih najeli predvsem za po eni strani za to rekapitalizacijo bank in seveda za pokritje deficitov, ki smo jih imeli v tem obdobju. To se pravi, z tega vidika imamo pač toliko manjša sredstva na razpolago in smo morali do določene mere to prilagoditi. Zdaj, kar smo napisali v tem paktu, programu stabilnosti za naslednje leti, in potem pa še za dve leti podaljšeno, je, da bodo ti ukrepi postali stalni oziroma bojo v istem obsegu nadomeščeni z drugimi ukrepi, ki bodo stalni. Se pravi, naša logika je, mi zdaj o teh ukrepih razpravljamo, kateri se bodo spremenili v stalne in kateri bodo pač nadomeščeni z drugimi, ki bodo bolj primerni, kot so te, ki so bili recimo za posamezno področje. Tako da, to je logika vlade in logika našega pač javnih financ v prihodnosti. Z vidika podpiranja gospodarske rasti so pa drugi ukrepi, ki so ključni, kot ste videli, je tamle problem v letu 2016 zelo velik in sicer problemi na področju javnih investicij in potem nadomeščenja teh javnih investicij z zasebnimi investicijami, kar je ta drug, ta glavni poudarek v nacionalnem reformnem programu in ki se odraža potem v programu stabilnosti. Se pravi investicije in seveda potem še vse okoli poslovnega okolja, ki je ključno za gospodarsko rast, za javne finance in konsolidacijo. To, kar je povedal direktor Umar, jaz se z večino tega strinjam. On je zelo pač negativno šel pogled in izluščil sam tist, kjer so tveganja, ni pač pokazal tudi na tiste priložnosti, ki so, ampak z vidika tveganj se popolnoma strinjam z njim. Področje staranja, stroško staranja, smo država v EU, ki ima najbolj starajoče se prebivalstvo in z tega vidika najviše povečanje stroškov se predvideva do leta 2050. Kar smo naslovili v nacionalnem reformnem programu, nastavno tako, da imaš pač par stvari, ki jih moraš narediti. Prva je, študiramo predolgo, prehitro se upokojujemo, se pravi, treba narediti reformo predvsem visokega šolstva, ki bo skrajšal študij in povečal pač delovno dobo. Potem podaljšanje delovne dobe, o tem imamo tudi zapisano v nacionalnem reformnem programu in se že sestavimo, imamo komisijo, kako to nasloviti. To sta te dva problema, potem je problem zdravstva,
in te trajne oskrbe, ki sta posebni dve reformi, ki se sedaj izvajata. Tako da z vidika te konsolidacije javnih financ pa mogoče samo še ena logika, če se malo širše odgovorim, da potem boste lahko dali besedo še drugim. Glede tega je pa logika ta odpravljanje strukturnega deficita, ki je zdaj, ne vem, tam približno 2,5% bruto domačega proizvoda, je z logiko deindeksacije. Če bo gospodarska rast, kar si moramo vsi prizadevati, morajo rast javnofinančni izdatki počasneje od rasti javnofinančnih prihodkov, ki bodo posledice rasti bruto domačega proizvoda, in to je v programu stabilnosti tudi navedeno in zato do leta 2020 na ta način tudi predvideno. To je vsa logika, ki jo v javnih financah sledimo, z tega vidika, kot je bivši minister gospodi rekel, z tega vidika v bistvu globala. Seveda so pa potem tukaj podrobnosti in te podrobnosti se naslanjajo tudi na vse te ukrepe, ki smo si jih predvideli v nacionalnem reformnem programu. Vendarle, če lahko čisto kratko odgovorite, dejali ste, da nekateri ukrepi ostanejo, druge boste zamenjali, morda samo na kratko res z enim stavkom, kateri ukrepi torej ostanejo? To danes ne moram povedati, ker to se bo dogajalo do novega leta. Gospod Cvikej, se strinjate, da je vrčevanje kot na nek način eden izmed pomembnejših stebrov konsolidacije slovenskih javnih financ, da je torej čas za ta del konsolidacije, izključno prekvrčevanje in zategovanje pasu na nek način potekal? Yesterday, actually, I met the representatives of the trade unions. There's a bit of echo here. And I received the same question, perhaps even more pointedly. Let me give you a few arguments why I think this discussion is a little bit misguided. And it comes back to some of the very same principles that we discussed about the fiscal council. In this country, out of every 2 euros, one is going to the government. So roughly 50% plus and minus spending. It's a huge part of your income. I think it's time to look into the quality of that expenditure. It's time to look into what is that money is actually buying for the citizens. There's no virtue in spending. And there's no virtue in austerity as such. I think there are key considerations and we need to find a way to address all of them at the same time. And one way out is, like in any other company that gets under pressure, is that you improve the performance, you improve the productivity. In this case, you improve the efficiency of expenditure. I think healthcare is an excellent example for this. No one is happier if you put in a stint, and that stint costs 3 times more than it should. There's nothing good coming out of that. The good is coming out of the fact that you got the treatment. Again, I think we need to get back to the very basics and see what, why, and how government provides a service for citizens, and then see what is the most economical way of doing this, and then how do we kind of care about the bottom line, the deficit, what is actually identified with austerity, so to say, and see, you know, what is the fair distribution of burden, because we are not yet talking about some of these issues that, if you allow me, I could quickly go through a few comments on the challenges, because I think one needs a little bit of a perspective. I think we talked about first the 2016 budget, which is going to be a big challenge. For the reason that we are out of the EDP world, we're just hitting 3% of deficit target, whether the economy is doing good or bad, it kind of saves you, and now the economy is doing relatively well. You get into a system of complicated rules, and you are actually asked to have what is called a structural adjustment. And the starting position is such that actually you are roughly a 2 percentage points of GDP away from what all these rules probably would
required in 2016. And you are very far still, as Ms. Lambert pointed out, from the medium-term objective, which is for Slovenia, given its demographic situation, is a balanced budget. The second one, and I think I'm not saying any new thing, but let me make a few important points about, you know, the debt situation. I think we discussed that, you know, debt is now way bigger than or higher than it was before the crisis. But the point here is that Slovenia got into a situation where, unless it has a credible policy, which in a credible way convinces the market that your debt is on a downward trajectory with a high degree of certainty. It doesn't have to drop fast necessarily, but it has to be on a firm downward trajectory, and all the elements in the system, policy, institutions, politics, is firmly behind it, so it's not a question. That's what we call credibility. And why that is important? It's not only because of the interest payment that was mentioned here, but this actually determines the funding cost for business. Mr. Maurer talked about growth. For growth, you need investment, private investment. For that, you need funding costs that are in line with the expected return from that investment. So it's absolutely essential to have the proper level of funding costs. And here, let me mention one more thing. If you don't have credibility, the consequence of this will be much more volatility in this interest rates. And volatility in the financial market is expensive. So it will be costly for the business, so you will have less investment and even more of a conflict between fiscal adjustment and growth and social objectives. But let me also show you this chart, which shows that it's not only, I mean, it's a kind of abstract concept that you are among the EU countries that have the highest possible cost in the long run of aging, but look at your competitors. Look at the countries that you are most likely to compete with, and look at their situation. And what you see here is that the countries in the region, which are your natural competitors, in a much better position. So in a way, for you to solve this problem, if you don't, sooner or later, the market will start pricing this in, so there will be a very important competitive disadvantage coming from this. Again, the market doesn't expect immediate solutions. They expect a credible, long-term solution that at the end of the day gets it there. And finally, let me make here one more point, and that comes to generations. This is a very small country, and I think at some point you will see that, like Ireland and some similar small countries, young people have two choices: either stay here and, you know, contribute to the system and accept the deal that they have with the government over their lifetime, or opt out. And there are already, you know, highly trained young individuals who either as an individual opt out and goes abroad or takes the company abroad, depending on how he thinks the deal between him individually or the company and the government, how fair the deal is. So I think Slovenia, because it's a small country, should be remain very attractive, and particularly attractive for high productivity, highly trained young people, because that's your future. Those are the people who can pay for these obligations in the future. So you need to keep in mind that this whole system should have a much longer horizon and, you know, offer a deal for each generation that is fair and kind of, you know, keeps the situation in a manageable, you know, place. And I think if we disregard from this, then sooner or later, you know, there will be kind of important implications. And that's where I come back to the fiscal framework. It's not a panacea in itself, but it's an important way of ensuring this kind of credibility and predictability of the system that can keep Slovenia as an attractive place for investors, domestic investors, young people, or old people, so whoever, you know, can contribute and make this country richer and more. Thank you. Gospod Cekaj je omenil kar nekaj podarkov v zvezi z nujnostjo sprejetja pokojninske reforme, gospod Gaspari.
Za konsolidacijo javnih financ zagotovo pokojninska reforma nujna. Kot smo že dejali, 1,6 milijarde samo lani iz državnega proračuna, to ni vzdržno. Če smo še bolj natančni, že skoraj za 10 let gre dobra milijarda evrov iz državnega proračuna za dodatno polnjenje pokojninske vreče. Zakaj po vašem mnenju ni ne političnega, ne družbenega soglasja o tem, da pač bo treba sprejeti določene ukrepe, od tega, da se pač verjetno podaljša delovna doba, do verjetno krepitve drugega stebra? No, verjetno rabimo čas, očitno je družbeno stroj slovenski tak, da enostavno za zelo pomembne odločitve mora čas dozoret. Bilo bi mnogo bolje, če bi že leta 2010 oziroma 2011 sprejeli takratno strukturo pokojninske reforme, ki je bila nekoliko močnejša od tiste, ki je bila potem končno sprejeta in bi imeli neke rezerve v letih, ki prihajajo, čeprav so te rezerve zelo majhne. Nadaljni koraki, ki bodo, zdaj je prednost, če lahko tako imenujem, zdajšnje politične strukture ta, da se je rešilo vprašanje referenduma, kar pomeni, da je verjetnost nadaljnega popravljanja sistema pokojninskega zavarovanja nekoliko lažja. Bo pa treba najti seveda pametne predloge za dopolnitve. Pri podaljševanju recimo pokojninske dobe je dobro biti pozoren na eno stvar, ki je praviloma zanemarjena, to se pravi življenjsko pričakovanje, ki ne bi bilo nek kriterij za tako imenovano avtomatizem v sistemu določanja dolžine delovne dobe, je treba seveda dovolj dobro zanalizirati, kako je to pri posameznih socialnih skupinah dejansko breko s tem podaljševanjem življenjskega pričakovanja. Mimo grede v Združenih državah Amerike so ugotovili, da je za plave ovratnike se življenjsko pričakovanje zmanjšalo v zadnjih 20 letih, skrajšalo, za bele ovratnike pa nekoliko podaljšalo. Torej, ni popolnoma vseeno, ali je ta kriterij linearen ali ima v sebi vsebovano neko jasno strukturo glede na socialne skupine. To je drugo. Tretje pa, jaz mislim, da kar se tiče reform, bi bilo dobro v Sloveniji enkrat se skoncentrirati na najbolj pomembne in na izredno mekno število teh. To prehajanje na velika področja ukrepanja, predvsem je to recimo tipičen primer davčni sistem, ker vsake pol leta poskušamo narediti spremembo celotnega davčnega sistema, tako rekoč prinaša več škode kot koristi. Trije, štirje glavni elementi so zdravstvena, pokojninski sektor, javne finance, predvsem sistem, kako se v javnih financah, tudi je do tega, kar je gospod Cekelj rekel, kvalitete, temu bi se zdaj moderno tudi reklo performance budgeting, ne. Od tega smo udaljeni svetlobna leta, mi niti ne vemo točno, kaj so cilji posameznih programov, kaj šele, da bi jih znali kvalitetno meriti, če jih ne znamo meriti, ne vemo, kaj je rezultat in ne vemo, kaj je storiti v naslednjem koraku, ko je treba iskati, bi rekel, razlike med prioritetami. Torej, te trije in četrti, jaz mislim, da smo si naredili zelo slabo uslugo z plačnim sistemom iz leta 2008, zaradi katerih smo v krizi prišli seveda v še slabšo situacijo, kot bi sicer bili. To se zelo redko omenja. In seveda na ta način, če bi z večjo fleksibilnost v plačnem sistemu, ker bi izločili skupine, ki ne grejo v državno upravo, iz tega za mene relativno nesmiselnega sistema, čeprav zgleda zelo administrativno jasen, enostaven, pregleden, bi rekel, ne? V bistvu je pa izjemno nefleksibilen in glede na ekonomsko situacijo popolnoma neprilagojen. Te stvari so po moje bistvene, ko gre za to, kar ste vprašali v naslednjem obdobju. In seveda na ta način potem tudi politične interese tako skoncentrirati na te teme, da se ne zgubljajo v mnogih drugih. Kar se pa tiče, kar ste vprašali glede socialnih prispevkov, ne? Se ta ukrep leta 96, ne, ki ne bi bil vzrok teh znesov, ki ste jih videli gor na ekranu o transferi proračuna v pokojninski sistem, je bila velika davčna olajšava gospodarstva takrat, ne, mimo grede, ker se je znižala prispevna stopnja podjetja, ne prebivalstvo oziroma zaposlenim. Pa pogledajte, koliko je bilo od 96. leta do
recimo 2000, če znamo neko srednjeročno obdobje, dejanskega učinka te davčne olajšave na večjo produktivnost in večjo učinkovitost slovenskega gospodarstva, bistveno manj, kot bi bil porabljen za to znesek. Zato jaz ne verjamem v te izjemne učinke davčnega razbremenjevanja gospodarstva, ki se niso pokazale ob nobeni taki davčni reformi, da zdaj v Sloveniji stabilnost davčnega sistema z relativno enostavnimi, bi rekel, sistemi od davka na dobiček, tako naprej, brez veliko izjem, z relativno nizkimi, koliko je mogoče, splošnimi stopnjami, to je neka normalna struktura davčnega sistema, ki bi Slovenijo omogočala. Tudi ta del, ki je prej minister omenil, da bomo lahko z višjo produktivnost dosegli tudi malo boljšo gospodarsko rast, ali pa saj stabiliziralo okoli 3%, jaz moram reči, da 3% v tem trenutku Slovenije je dober rezultat, glede na to, kaj se je v Evropi po britanski krizi obeta. Gospod Šuštršič, gospod Gaspari je naštel kar nekaj področij, ki naj bi jih naslovili v prihodnje, v smislu reform. Se z njimi strinjate, bi še kaj dodali? Mislim, da veliko stvari je bilo povedanih. Ne. Zdaj, ena stvar, ki jo poudaril, je ta, ne, te ukrepi, ki so bili sprejeti v našem času, ne, smo tudi na grafu videli, da je to v bistvu edino obdobje bilo, ko se strukturni deficit res močno znižal. Ne. Je bila večina sprejetih kot začasen ukrep, oziroma do takrat, ko se gospodarska rast izboljša. Ne. Zdaj, ali se je res dovolj izboljšalo, bomo vedeli septembra, ker se zakon sklicuje na podatek, ki je septembra objavljen. Ne. Tako da to še ni čisto končno, ampak enkrat bojo prenehali veljati, verjetno naslednje leto. Ne. In po vsebini, mislim, tako je bilo seveda zaradi usklajevanja zlasti sindikati, zato da je sploh karkoli tega bilo možno speljati. Po vsebini je pa po moje večina ukrepov takšna, da bi moralo stati, ker so v bistvu odpravljali anomalije ali pa previsoke izdatke na določenih področjih javnega sektora. Zato je ta usmeritev, da se skuša čim več tega naredi trajno, seveda prava. Ne. Največji problem je morda ravno plačni sistem javnega sektorja, kjer je, se je najprej v krizi počepravljalo vsa nagrajevanje in dodatke, potem se je pa še znižalo plače. Ne. In zdaj, hkrati je pa zaposlenost vse sicer ne povek znižala, zlasti v javni upravi, ampak to ne daje dovolj prostora, ne, za kakšno spodbudno nagrajevanje in tako naprej. Tako se mi zdi, da če je zdaj ta občutek, ne, ki je morda celo do neke mere upravičen, da imamo nekoliko več časa za razmislek, da ni trojka več pred vrati, to drži, ne. Potem je morda tudi ta čas, ko lahko še enkrat probamo razmišljati nekoliko izven utečenih okvirov, pa morda res zadeva pogled celovito. In ena stvar, ki je po moje nujna, je celovita reforma javnega sektora, ki mora po moje vzeti za izhodišče to, da je v javnem sektoru približno 10% ljudi preveč zaposlenih, ne. Da se dela ogromno stvari, ki so nepotrebne, da se dela, da v javnem sektorju je ogromno delovnih ur, uradnikov, pa tudi koga, porabljenih za stvari, ki neposredno ovirajo gospodarsko rast. Ne. Če pomislite na okoljsko, ministrstvo, urejanje prostora, davčno pravo, podobne inštitucije, delovno inšpekcijo, ne. Veliko njihovih delovnih ur je porabljenih za oviranje gospodarske aktivnosti. Ne. Če te delovne ure ukinemo, pa tiste ljudi, ki jih opravljajo, v bistvu potem ne potrebujemo več, smo hkrati prihranili in spodbudili gospodarsko rast. Ne. Tako da to je recimo en možen način razmišljanja. Ne. Druga stvar, ki je zelo pomembna, je, jaz se strinjam glede sprejemanja proračuna in tudi potem spremljanja, da je ta programski projekt ki pristop ta prav. Zato rabiš čas, a ne pa rabiš razmere, v katerih je možno neke stabilne proračune načrtovati, kar pomeni, da rabiš stabilno vlado in da rabiš stabilne gospodarske razmere. Druga stvar, ki pa zelo pomembna, je pa seveda samo izvajanje proračuna. In tukaj mislim ne toliko na samo državno upravo, ampak na cel sistem javnega sektora, javne zavode, oziroma pač tisto, kar ni neposredno agencije in tako naprej, kar ni neposredno v pristojnosti ministrov. Mi smo to videli takrat, ko smo poskušali proračun narediti na predpostavki zniženja zaposlenosti za 10%. V državni upravi to še nekako šlo do neke mere ponekod. Ne. V javnem sektorju pa sploh ne, zato ker enostavno ni vzvoda. Ne. Ker enostavno poslovodeči v javnih zavodih niso odgovorni za finančni rezultat zavodov. Ne. Spravi, ne vem, rektor,
direktor bolnišnice in tako naprej, oni so odgovorni za izvajanje programov, so odgovorni za zakonitost porabe sredstev, odgovorni so tudi včasih za gospodarnost, ne pa za finančne rezultate, ne, logika je ponovat takšna, ne. Tukaj imam program, ki ga moram izvesti, na drugi strani imam denar, ki mi ga dala država, če ga ni dovolj, pač ima problem država, ne, ne poslobodeči. Ne. In to je popolnoma zgrešena logika. Ne. In enostavno, to, tukaj gre za vprašanje upravljanja v javnem sektorju in to je zelo pomembno vprašanje. In dokor tega ne bomo na ustrezen način rešili, a ne bo težko bistveno zmanjševati izdatke na nek zdrav in strukturen način. Mislim, da je tudi pri subvencioniranju iz gospodarstva možno veliko prihraniti pri evropskih sredstvih, ne prihraniti, ampak preusmeriti te izdatke, ki so načeloma namenjeni spodbujanju gospodarstva in zadeve, ki dejansko dajo rezultate. Ogromno je izdatkov v proračunu, ki nimajo pozitivnega vpliva na gospodarstvo rasti, tam se zagotov veliko prihraniti, ne da bi nas moral skrbeti negativni učinek na gospodarstvo rasti. In seveda, za pokojninsko zdravstveno sistemu je bilo dovolj. Povedam ga, tudi sistem socialnih transferov je še en takšnih, ki je morda tudi še za pogledati in se ga da veliko bolj ciljno usmeriti k tistim skupinam, ki to res potrebujejo. Tako to so te, po moje nekaj glavno področje, ne, predvsem razmišljati izven teh utečenih okvirov, kot smo navajeni, pa nekaj popravljati pomalem, ampak mogoče se vzeti pes pa eno tako celovito preureditev javnega sektorja, se postaviti za cilj, pa zelo jasen cilj, ne, zmanjšanje javnega sektorja za 10%, sicer ne bomo, po moje, prišli nikamor s tem. Še tri kratka vprašanja za ministra, ki so se mi pač porodila ob vašem izvajanju, gospod Štuštršič, pa če začnemo kar z programskim proračunom, ki ga je seveda že prej omenja tudi gospod Gaspari, zakaj ne? Programski proračun. Jaz mislim, da je dr. Šuštošič zelo jasno povedal, da pač programski proračun, če ga češ uvesti, rabiš stabilne razmere, to je politične in gospodarske, ko gasiš v bistvu požar takrat, to je zelo, zelo težko delati. Tako da programski proračun je v programu, in seveda, ko se stvari stabilizirajo in rabiš tudi čas, jasno, nekaj let, da ga pač uvedeš. Vem pa, da je to želja magistra Gasparija že nekaj časa, pa nam do zdaj še ni uspel, pa ne gre samo za željo, ampak gre pač za usmeritev, ki mislim, da je to prav. Drugo vprašanje je javni sektor, 10% znižanje, sprememba kakovosti. Ja, če zdaj jaz pomislim, ker delamo posamezne analize posameznih delov tega sistema izobraževanja, smo naredili analizo, pa analizo v socialnih transferih oboje, na kar se je tudi nanašala diskusija dr. Šuštošiča, so rezerve, zagotovo, zdaj so 10% ali ne, je vprašanje, ampak tam definitivno so. Bi morali jaz pa, delamo pa zdaj postopno tudi z mednarodnim denarnim skladom, enako delamo z Svetovno zdravstveno organizacijo v zdravstvu in tudi tam se kažejo pač, da so možni prihranki in boljše seveda izkoriščanje. Ali je to točno 10% ali je to manj, je pa zdaj težko reči. Še pokojninska reforma, bomo šli samo v smeri podaljšanja delovnega časa ali tudi ob kratnem krepitvi drugega pokojninskega stebra. Razmišljate morda v tej smeri tudi o kakšnih kratnih davčnih olajšavah? Pokojninska reforma, kot smo se zavezali, je, da bomo pripravili delo knjigo, seveda to ni moje področje, je področje ministrstva za delo, ampak seveda to drugi del, drugi steber se povezuje na ministrstvo za finance. To smo že tolikrat delali in vedno je pač potrebno obe strani pogledati, tako pač delovna doba kot tudi druge stebre. Hvala. Do konca okrogle mize nas loči še nekaj minut, morda zdaj kakšno vprašanje iz občinstva. Očitno smo bili tako vsebinski, smo vse razložili, pojasnili. To je to. Hvala lepa vsem.
To imamo dela še drugega, ker se Kitajska dogaja, Grčija, vse se dogaja. Kitajska. Hvala. Gremo na to temo fiskalno pravilo, kaj pomeni za Slovenijo, smo edini, ki ga pač nimamo še zakona, menda. Kaj bi pomenilo pravzaprav za nas pa za Grčijo? Bi bilo drugače, če bi oni imeli pač vzpostavljen sistem? No, jaz moram reči, da po dveh letih dela na tem fiskalnem pravilu in na različnih pristopih menim, da je zdaj skrajni čas, da se ta zakon dejansko spreme in ustanovi fiskalni svet, ki bo nadziral, ali je okvir, fiskalni okvir v skladu z tem zakonom ali ne. Za Slovenijo seveda to pomeni, da se zavezuje k zelo bi rekel, zdravim javnim financam v prihodnje, pod nekem prehodnem obdobju se dodatno ne bomo več zadolževali. Če bi imela Grčija v bistvu tako strog pristop tudi pri sebi do svojih javnih financ v preteklosti, predvsem v letih pred to krizo, zagotovo ne bi prišla v takšne težave. A imamo dvotretjinsko politično podporo v parlamentu zdaj za sprejem tega zakona? Zelo delamo na tem, še zadnji trenutek, še danes, jutri ja, in upam na najbolje. A z ZAB-om ste se že sestali? Sestajam se z vsemi poslanskimi skupinami in se z njimi pogovarjamo, razčiščujemo, ker stvar seveda je tudi vsebinsko relativno težka in zelo težko je razumeti, tako da smo stalno v stikih. Kako še vprašanje na včeraj, kako se je izteklo vse skupaj, oziroma kakšne so pričakovanja za prej pogajanje? Kakšne so možnosti ja, za dogovor med Evroskupino in Grčijo? Ja, po eni strani bi rekel, da je bil ta odziv grškega, novega grškega finančnega ministra precej drugačen, kot je bil prej, tako da je bil zelo pač poglobljen, skromen, vendar, ko pa pogledamo dejstva, praktično nismo imeli niti zahteve po novem programu iz ESM-ja, niti nismo imeli nekih izhodišč, na podlagi katerih bi lahko finančni ministri sploh sklepali, kaj Grčija namerava narediti. Izhodišča so bila podana samo ustno in to ta, ki so bila na referendumu zavrnjena. Tako da je zelo težko na podlagi teh včerajšnjih dveh sestankov evroskupine, se pravi in vrha evroobmočja, sklepati, kaj točno bo. Rok je zdaj nedelja, v soboto verjetno se dobimo finančni ministri in takrat bo bolj jasno, kaj pravzaprav bo prošnja Grčije in kako ukrepati naprej. Hvala. Minister, tukaj. Ta želja po zelo jasnih in trdih odločitvah bo pripeljala do še večjih problemov, kot so zdaj. Jaz mislim, da bi se dalo narediti še marsikaj v pogajanjih, ampak kot imam občutek, so kreditori odločeni, da ne bodo popuščali, kar je po moje zelo neumno. In je ECB postavljena v kot, če ne bo hotela kreditirati, bo šle banke bankrotirale, hkrati bo to pokazalo, da centralna banka v bistvu ni posojilodajalec v skrajni sili, ampak neka politična institucija, ki deluje po nareku evropske politike. Je kriza v Kitajskem, kaj lahko meni v bistvu kriza na kitajskih borzah za Evropo, za evro, pa nekaj povezuje tudi v bistvu Grčijo s tem padcem na kitajskih borzah, ampak dobro, kako vi to ocenjujete? Ne, to z Grčijo nima nobene zveze, ampak če se druga svetovna ekonomija začne tako trest, kot se zdaj na Kitajska, potem to prav gotovo ni dobro, ne za nobeno drugo ekonomijo, še posebej pa ne za Evropo, ki se ne zna ukvarjati, niti sama sabo, kaj še le za vprašanje, ki so z njo posredno povezani, ampak poslabšene situacije na Kitajskem pomeni manj domače potrošnje pomeni pa manj izvoza, predvsem nemškega in podobnega, podobnih kako automobilskih in podobnih industrija. Takšne vprašanje, sam, ker sem malo zamudil na začetku, kakšen scenarij bolj pričakuje, da Grčija, v bistvu, kakšen je najbolj po vašem realen scenariju? Ja, najbolj na umu bi bil, če se sili Grčijo k izstopu, če pa Grčija drugega izhoda ne bo imela, bo pa morala sama se za to odločiti. Potem bojo pa tisti, ki pravijo, da ne bodo trpeli prevzemanja dolgov drugih držav, dobili celoten paket v enem kosu. Najlepša hvala.